Kratek vselitveni rok je naročnika prisilil, da se je odpovedal želji po novogradnji. Namesto tega si je zadal poiskati hišo z atraktivnim razgledom in velikimi panoramskimi okni. In kaj bi bolje ustrezalo temu opisu kot sodobna vila, kjer se iz prav vsakega prostora ponuja razgled na Blejski otok. Vsak ima svoje želje in predstave o tem, kaj je udobje in ugodje bivanja. Kljub temu, da je bila vila v odličnem stanju, se je investitor odločil za temeljito prenovo interierja, posodobitev fasade in za ureditev okolice. Skupaj z arhitekti studia AB so zasnovali bivalno okolje po meri družine. Vila na Bledu je bila po načrtih arhitekturnega biroja Ravnikar Potokar zgrajena leta 2007. Hiša v 3 etažah stoji na strmem pobočju nad jezerom, kar je omogočilo dinamično zasnovo delno vkopane kleti ter nanjo naslonjenega pritličja, ki se od terena odlepi in zalebdi proti razgledu. Nova lastnika sta arhitekturno zasnovo vile ohranila v izvirni obliki, z izbiro opreme pa sta jo prilagodila zase in številne goste, ki se jima na tej čudoviti lokaciji pridružujejo na oddihu. Gospodična Tina, zakaj in kaj točno ste pri zasnovi prenove spreminjali? Ja, hiša se arhitekturno ni kaj dosti spremenila, zasnova je ostala enaka, zato ker so nam zelo veliki prostori omogočali zelo dobro transformacijo že samo opremo. Smo pa zaradi dotrajnosti fasade mogli to obnoviti. Prej beli fasadi smo dodali lesene lamele, te so v bistvu hišo majčkeno omehčale, ter jo še bolj povezali s prostorom, v katero je hiša umeščena. Majčkeno se je spremenila tudi namembnost kleti. Prej velika telovadnica se je spremenila sedaj v nekak ločen apartma starejšega sina, medtem ko smo iz garaže pridobili 2 nova prostora. Prvi je biljardna soba z počitkom ter pa telovadnica oziroma neka igralnica mlajšega sina. V kleti so se tako ustvarili manjši kotički za velike užitke. Poleg razkošne biljardnice sta sem umeščena še savna ter v teraso utopljen džakuzi. V pritličju je originalno betonsko ograjo terase zamenjala prosojna steklena in skupaj z velikimi okni omogoča bivanje v stalnem stiku z uokvirjeno panoramo. Pogled iz tega bivalnega okolja, moram reči, res spektakularen. Dnevni prostor in kuhinja sta opremljeni dokaj minimalistično. Je to zato, da je ta pogled še toliko bolj izrazit? Ja, res je. Pravzaprav je že pogled toliko fascinanten, da nam da že on zadosti. Zato smo se odločili, da pravzaprav tega bivalnega prostora ne bomo še posebej poudarjali. Kot vidite, so zelo umirjene bele barve s popestritvijo kamnitih in pa lesenih dekorativnih elementov. Tako da pravzaprav prostor že sam po sebi vabi res s pogledi ven na jezero. Ta osrednji prostor je precej velik, tudi stropi so, se mi zdijo, kar precej visoki. Kakšne so to dimenzije? Ja, tako kot sem rekla, hiša je cela ogromna. Tale prostor konkretno je velik 106 kvadratnih metrov, tako da si lahko kar predstavljamo, da je res razkošen. Kaj pa cela hiša? Cela hiša pa 550. 550. Ja, in v bistvu v tem dnevnem prostoru pravzaprav ni veliko elementov, kot vidimo, tamle zelo prevladuje kamnita miza, za katero investitorja gostita svoje prijatelje. Imamo potem te poudarke v kamnu tudi na steni za mano in hkrati tudi na tem osrednjem kaminu, ki pa deluje tako sproščujoče sredi dnevne sobe. Ker sta investitorju pomembna 2 elementa, in sicer voda in ogenj, je vodo že nekako dobil na pladnju s to hišo, s tem prekrasnim razgledom. Mi smo pa še mogli umestiti ogenj. Tukaj je že bil obstoječ kamin, mi smo ga samo v bistvu majčkeno poudarili s temi lesenimi in pa tapetnimi dekorativnimi elementi, medtem ko smo pa zunanji ogenj naredili na novo, hkrati smo pa tudi v biljardni sobi naredili nek električni kamin, ki uprizori ogenj. In ta oprema je bila verjetno narejena po meri, kar zadeva teh lesenih
kosov pohištva in tako? Ja, celotna oprema je bila narejena po meri, zasnovana je bila zelo modernistično oziroma moderno, s pridihom kulture lastnikov, lastnika sta namreč tujca, tako da smo vse te enostavne, čiste linije nekako dogradili z dekorativnimi lesenimi elementi, z kamnitimi stenami in pa seveda s tapetami, ki mogoče niso zelo tipične za slovensko moderno hišo, ampak tukaj so se pač znašle. Odkot pa ideja za opremo spalnice? Ta se tudi zdi, da je iz neke druge kulture. Ja, v nadstropju imamo pravzaprav 3 velike sobe. Prva soba je namenjena sobi za goste, gostom. Ta je v bistvu opremljena zelo tako minimalistično, poudarek je na usnjenem vzglavju, ki se nadaljuje kar še po stropu. Mogoče je posebnost te sobe tudi pisalna miza, ki se z enim potegom potegne iz nižjega dela omaric, tako da v bistvu s tem dobimo pisalno mizo s prekrasnim razgledom. Največja v COP je glavna spalnica investitorjev. Ta spalnica ima poudarke iz lesenega dekorativnega elementa ebonija, hkrati ima usnjeno vzglavje in tudi vratca omaric. V zaledju ima dovolj prostora še za garderobno sobo in pa razkošno kopalnico. Potem je pa še zadnja soba, to je pa soba 3-letnika, ki se bo kar hitro lahko prelevila v mladinsko sobo. Nek vmesni element te sobe, ki jo hkrati povezuje in nekako ločuje, je prav nek knjižni regal. Ta je, tako kot sem rekla, namenjen ločevanju spalnega dela z ustvarjalnim in hkrati res deluje kot povezovalni dekorativni element. Lastniki se najbrž precej zadržujejo tudi zunaj. Ste temu prilagajali tudi zunanjost, okolico? Ja, lastnikoma res zelo veliko pomeni okolica, zato je bila v bistvu brezhibna ureditev okolice brezpogojna. Naredili smo jo popolnoma na novo. Se mi zdi, da zelo dobro zasaditve in zazelenitve se dopolnjujejo med seboj. Velike betonske plošče nam omogočajo hojo okoli celotne hiše, hkrati pa zelo lepo ritmično prekinejo prav ta popoln travnat tepih. Zimzelene rastline so bile izbrane zelo načrtno, to predvsem zaradi tega, da bi vrt svoje bogatstvo in izgled nekako ohranjal oziroma kazal skozi celotno leto. Hkrati smo izbrali te rastline ravno zaradi tega, da v bistvu ne zahtevajo prevelike potrebe po vzdrževanju oziroma nekem zalivanju, so nekako samooskrbne. Hkrati je ta zunanja ureditev dobila še nove pomožne objekte, in sicer nadstrešek za 2 avtomobila, lopo, vrtnarsko lopo in pa prostor za plinski rezervoar. Vse gravitira nekako na jezero, tudi iz vseh prostorov se zdi, da imajo izhod ali do terase, balkona. Ja, pravzaprav so vsi nekako južni prostori oziroma južni deli hiše se odpirajo in so panoramsko zastekljeni. Tako da recimo v nadstropju vsaka soba zase predstavlja lahko zelo intimen prostor, hkrati pa prav s povezavo tega balkona oziroma terase, ki je na južni oziroma na severni strani, te vse sobe povezujem med sabo in so lahko na terasi zelo družabne. Enako je tudi s kopalnico, ki ima kar razgled na jezero. In se mi zdi, da v bistvu res ta panoramska okna v bistvu dajejo lastnikom nekako občutek sobivanja v naravi in verjamem, da ima pogled neprestano beži na res te prekrasne blejske bisere.